Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tokratnem Soboškem ekranu, ki ga po dolgem času zopet snemamo v živo, saj je z nami v studiu župan dr. Aleksander Jevšek. Pozdravljeni. Lep pozdrav vam ponovno v studiu, zelo sem vesel tega in lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem vaše televizije. Pogovor snemava oziroma se pogovarjava nekako v zelo prazničnem času. Prav danes praznik dneva upora proti okupatorju. Tako je, danes smo na Štefana Kovača ulici pred spomenikom Štefanu Kovaču na primeren način, seveda kljub temu, da smo deležni sprostitev, ampak pri javnih prireditvah se še vedno držimo določenih omejitev, položili vence skupaj z Združenjem borcev, z poslancem gospodom Dejanom Židanom. In tako kot ste rekli, ja, kar nekaj prireditev je, ki se počasi zopet začenjajo zaganjati v naše življenje, seveda povezane z tudi 1. majem. Mi bomo tako kot tradicionalno vsako leto 1. maja torej proslavili z budnico, tudi na primer način v okviru omejitev, ki jih ima Soboška godba, ampak veselim se tega dogodka in jih pričakujem zjutraj ob 6. doma na Kajuhovi ulici, kjer bomo seveda jih napotili, da prebudijo na primeren način naše in prijazen način naše občanke in občane. Dan prej pa bomo postavili mlaj, tako kot je to tradicionalno. Seveda mi ne pozivamo na prireditve, ker tega ne smemo početi, bodo pa mimo in doči lahko to spremljali in na ta način seveda pri vseh teh prireditvah želimo podariti zgodovinski pomen delovskega gibanja, zgodovinski pomen tudi vseh ostalih dogodkov in zaradi tega smo v nedeljo tudi z veleposlanikom Izraela in pa z rabinom ter pa nekaterimi sorodniki Židov, ki so jih 26. aprila 1944 nacisti odpeljali v koncentracijska taborišča, obeležili to z polaganjem vencev na judovskem pokopališču v Murski Soboti in tudi si ogledali razstavo, ki je postavljena na Slovenski ulici, namenjena pa je judovski skupnosti in tistim, ki so seveda tudi žal ostali tam, kamor so jih nacisti odpeljali. Zelo malo se jih je vrnilo. Ena izmed njih je tudi Erika Fürst. Pogovarjal sem se z njo po telefonu in se je zahvalila tudi v imenu vseh pripadnikov judovske skupnosti, predvsem pa tistih, ki so takrat bili odpeljani kot rečeno, zato da mestna občina Murska Sobota ne pozabi na te zgodovinske dogodke. Prejšnji teden pa ste skupaj z mestnim svetom opravili tudi zadnjo sejo mestnega sveta, kaj vse je bilo na dnevnem redu poleg zaključnega računa, ki ste ga potrdili za prejšnje leto. Seja je bila kar, bom rekel, obsežna z obsežnim dnevnim redom. Uspeli smo jo zaključiti in tudi sprejeti, kot ste rekli, zaključni račun za leto 2020, ki je bilo specifično leto. Namreč značilno je to, da so bili prihodki in odhodki nekje uravnani tam približno 21 milijonov. Želeli smo pa pridobiti več sredstev iz naslova kapitalskih prihodkov, prodaj zemljišč, ki smo jih načrtovali, vendar je bilo teh prodaj zemljišč zaradi korona situacije manj, kot smo pričakovali. Kajti razumeti je investitorje, zasebnike in pa tudi podjetnike, da se niso spuščali v tvegane investicije, ker praktično je negotovost v gospodarstvu še vedno prisotna. In si obetamo pač te kapitalske prihodke ustvariti v letošnjem letu. Po drugi strani pa lahko ugotovimo, da je ne glede na korona situacijo, in to imamo veliko srečo in zahvala vsem, ki delajo v podjetjih, naših podjetjih, ki so ves čas delali. Kajti ne predstavljam si, da bi se tudi ta srednja in mala podjetja in gradbena podjetja ustavila, potem seveda bi bila situacija bistveno slabša. Upam, da sedaj smo prebrodili najhujše in se veselim tudi srečevanja z našimi podjetniki in pa seveda sklepanja tudi poslov in pa investicij, ki jih imamo v letu 2021, kar precej na programu. Dela se počasi zaključujejo tudi pri prenovi Kroške ulice.
Tukaj je bilo potrebno kar nekaj pojasnjevanja v zadnjih tednih glede tega, kaj vse bo narejeno, kaj ne bo narejeno. Kakšna je zdaj končna bilanca teh dopolnitev morda? Zelo optimistična. Torej, v petek bodo dela zaključena, vsi asfalti položeni. Še danes, torej pred oddajo, sem preveril stanje in seveda gre pač vse sedaj pa res po načrtih. Moram povedati, da so sodelavke in sodelavci, ki delajo na tem projektu, posebej skrbeli za to, da so obveščali občanke in občane o vseh fazah in tudi o problemih. Dnevno bili tudi na terenu. Tudi sam sem se večkrat, ker sem pač živim v bližini te res velike investicije, vredne 1 milijon evrov. In zdaj z veseljem torej ugotavljamo, da se dela zaključujejo v zadovoljstvu predvsem tistih, ki živijo na Kroški ulici in njim še posebej hvala za potrpljenje, resnično iz srca hvala. Vem, da ni bilo enostavno, pol leta in več ropotali stroji, vmes je bila zima, ko smo morali ustaviti dela. Vmes so bili tudi določeni problemi z koronavirusom pri izvajalcih. Skratka, zadeva je zdaj optimistična in bo v petek zaključena. Je pa kar predvsej ostalih investicij, ki jih imamo že v fazi priprave. Predvsem me veseli, da smo uspeli z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo priti na skupno točko pri obnovi pločnika v Črnelovcih proti Gajevi ulici. Tudi kar nekaj preplastitev je že v fazi izdelave, tako v Rakičanu na Cvetkovi ulici, potem v samem mestu Murska Sobota, v Malih Bakovcih, zelo velik odsek, dolg odsek ceste skozi Male Bakovce. Imamo pa investicije odprte tudi, kar se tiče vaško-gasilskih domov. Zaključen je dom v Rakičanu, v Kupšincih zelo intenzivno raste nov gasilski dom. Prejšnjič sem imel sestanek za predstavniki krajevne skupnosti. Odločili smo se, da letos investicijo zaključimo, lahko rečem predčasno, in to me zelo veseli. Prav tako večnamenska dvorana v Krogu, torej večnamenski prostori v Krogu. Ogledal sem si jih zadnjič in tudi tam dela dobro potekajo. Imamo pa v pripravi sedaj svoje zelo pomembne pričetke investicij, zaradi katerih bomo se zopet pogovarjali o nezadovoljstvu občanov. Namreč mi bomo v letošnjem letu razpisali zelo kratkem, mislim, da v mesecu maju že, v začetku maja, zadeva je že zelo daleč pripravljena, razpis za izvajalca za rekonstrukcijo ulico Staneta Rozmana. To je zelo pomembna prometna ulica, vendar v zelo slabem stanju. In to bo povzročilo seveda kar nekaj motenj v prometu in v gibanju ljudi. Predvsem pa je pomembno to, da bomo sedaj res končno izdelali tudi krožišče Gregorčičeva Staneta Rozmana pri domu starejših, ki je bil pogosto krat kraj, kjer je prihajalo do tudi tragičnih prometnih nesreč. In vzgib tega, jaz mislim, da bo spet potrebno občanke in občanje spodbujati in bodriti, da so potrpežljivi. Naslednja ulica v letošnjem letu pa je ulica arhitekta Novaka, prav tako zelo pomembna ulica, ki jo prenavljamo v celoti. No, tam nekje je v letu 2022 pa sledi najobsežnejši rekonstrukcijski projekt ulic, to je Slomškova ulica od Cankarjeve do Gregorčičeve, ki pa bo na nek način zaokrožila investicije povezane z projektom celostnih trajnostnih naložb v mobilnosti, na področju mobilnosti. Imam pa tudi to dobro novico, da smo že izbrali izvajalca za kompletno rekonstrukcijo parkirišča pred zdravstvenim domom na Grajski ulici v Murski Soboti, kajti način parkiranja pred zdravstvenim domom je bil zelo nevaren in zaradi tega smo se odločili, da to investicijo izpeljemo. Investicija je vredna okoli 260 tisoč evrov in mislim, da bo to olajšalo parkiranje in pa tudi nekako dvignilo nivo varnosti na tem območju pred zdravstvenim domom. Morda kakšna podrobnost, kako drugače bo možno parkirati po novem v bližini zdravstvenega doma?
Ja, po strani, se pravi največ pravokotno po strani in tako, da bo to varno za vse udeležence v cestnem prometu. Podoba samega mesta, pa tudi na vse zadnje pri mestnih naselij, se tudi zaradi teh projektov, ki ste jih našteli, precej spreminja, precej dogaja. Koliko je pravzaprav razno razne komunikacije in pa usklajevanje med zasebnimi investitorji in pa tudi med naložbami prenove posameznih ulic? Zasebni investitorji so v izjemnem zagonu. Tako se da to tudi upaziti v mestu in v primestnih naseljih tudi. Namreč zdaj stanovansko poslovni objekt na Kocljevi ulici tukaj preko ceste, kjer se vas sedaj, se zaključuje. Mi bomo v naslednjih dneh pričeli z deli za ureditev parkirišča na levi strani nasproti tega poslovno-stanovanskega objekta. S tem zaključkom te gradnje se bojo zaključili problemi zavijanja na parkirišče stanovalcev na Kocljevi ulici, ker bo to sedaj omogočeno skozi prehod tega novega objekta. Prav tako bo urejen pločnik, ki vodi iz Kocljeve na Slomškovo ulico dodatno. To, kar pa sedaj nastaja, so pa večji projekti, ki se bodo pa začeli že v letošnjem letu odvijati in z investitorji imamo intenzivne pogovore o tem, da odpravimo mogoče manjše ovire pri pridobivanju gradbenega dovoljenja za stanovanjski objekt na gramoziranem parkirišču pri avtobusni postaji. Sem se pa tudi sestal v prejšnjem tednu z novimi lastniki avtobusnega podjetja Murska Sobota, kjer smo začeli pogovore, kako avtobusno postajo ali preseliti ali posodobiti, zato da bo v trendu sodobnih pametnih mest, če temu tako rečemo. Z nekaterimi investitorji se pa tudi intenzivno pogovarjamo za postavitev garažne hiše, ki je nujno potrebna v našem mestu, kajti zatem, ko bomo izgubili parkirišče na že imenovanem parkirišču, kjer bo stala poslovno-stanovanska stavba, bo nastala potreba po novih parkiriščih. In se mi zdi, da je sedaj pa resnično, ta ideja je že bila pred leti na mizi tudi mestnih svetnikov, ampak da je ta trenutek resnično čas, da se res odločimo, da izpeljemo idejo o parkirni hiši, ki bo točno lokacija. Logično je, da ta lokacija mora biti nekje blizu centra, da ljudje parkirajo in potem se peš odpravijo v center mesta. Pogovarjamo se tudi o tem, da bi bila mogoče povezana z investitorjem, to je Mercator, na novem območju Mercatorja, torej na bivšem območju potrošnika, se upravičujem. Vendar, ko bo več znano konkretnega, bova o tem lahko naše občanke in občane seznanjali bolj podrobno. Z novimi stanovanji na Kocljevi ulici, pa tudi načrtovanimi, ki naj bi nastala na tem gramoziranem parkirišču pri avtobusni postaji, se bo zagotovo povečalo število ljudi, ki bodo seveda tukaj bivali. Verjetno bo to imelo tudi precejšen vpliv na vsakdanji utrip mestnega jedra. Lejte, mene veseli, da je povpraševanje po stanovanjih izjemno. To tudi sam nekako opažam, da se tudi name kot župana obrača vse več mladih družin, ki bi želele ali kupiti stanovanje, ali dobiti stanovanje preko stanovanjskega sklada, ali izgraditi manjšo hišo, ali sodelovati v kakem projektu, ki smo jih sedaj že kar nekaj. Spomnim naj, da smo sprejeli občinski podrobni prostorski načrt za Rakičan, za Bakovce, za Krog, pripravljamo ga še za Črnelovce, predvsem za namenom, da širimo območje, kjer bo možna gradnja, predvsem kot rečeno tem mladim družinam, ki iščejo ta prostor. Tudi v znotraj mesta je kar precej zanimanja za tudi starejše hiše, ki se bodi porušijo, pa se zgradijo nove ali pa prenovijo. Tako da ta trend, kot sami ugotavljate, je pozitiven. Po drugi strani seveda pa mora občina tudi zagotavljati prostor za rast novih podjetij. In zaradi tega sedaj imamo že na mizi OPPN, torej podroben prostorski načrt, ki ga izdelujemo za širitev industrijske cone v smeri proti Nemčovcem. Jaz bi tukaj rad pojasnil, ker se kar pojavljajo mogoče nekatere dileme, zakaj zdaj to širiti tja, da je občinski prostorski načrt, ki je bil sprejet leta 2014, predvidel industrijsko cono v tem delu. Mi bomo poskrbeli za podrobnim prostorskim načrtom, da bo tam delovala industrija, ki ne bo vznemirjala
onesnaževala ali motila stanovalce v Nemčosih. Bomo pa to uredili celo, to imamo sedaj kot vodilo pri izdelavi OPPN-ja. Nek zeleni pas, ki bo to industrijsko cono in obvoznico, ki bo potekala v ozadju do Čarde, nekako naravno omejili od stanovanjskih hiš in od bivalnih naselij. Nekako se zdi, da ob prihodih novih podjetij v mestno občino drži trend, da jih prihaja več, ki zaposlujejo manjše število ljudi. Kako gledate na to, ker neka protitež bi bila neko veliko podjetje z velikim številom zaposlenih, ampak verjetno ob črnem scenariju to bi lahko pomenilo dosti več težav za celotno regijo? Mi imamo težke spomine na te velike gigante Mura, Pomurka in vemo, kakšne socialne bombe so to bile, ko je službo izgubilo tisoč in še več ljudi. Zaradi tega se mi zdi, da je bolj pomembno, da spodbujemo domače, ponavljam, domače investitorje, mala in srednja podjetja, ki zaposlujejo nekje od 100 do 200 ljudi, kajti ta podjetja so bolj fleksibilna. Ta podjetja tudi ne obravnavajo svojih delavcev za razliko nekaterih, da ne bom posploševal, nekaterih tujih investitorjev z številkami, ampak s priimki in imeni. Za njimi tudi z družinami. In znajo bolje poskrbeti za svoje delavce, takrat, ko je najteže. In se mi zdi, da to je pomembno poudariti. Imamo odlične prakse, ne samo v Murski Soboti, v celotni regiji, teh malih, srednjih podjetij, ki so izjemno dobro delajo. In se mi zdi, da je treba v tej smeri spodbujati in pomagati podjetnikom. Vedno znova v naših medijih poročamo tudi o domačih investitorjih, ki bodo obogatili ponudbo tudi na Slovenski ulici, če se recimo zdaj vrneva nazaj v mestno središče. Očitno se torej počasi realizira vse tisto, kar je bil namen obnove Slovenske ulice, kljub epidemiji. Glejte, Slovenska ulica kot eno izmed mestnih središč, pa to ni samo specifika Murske Sobote. Tudi ostalih, tudi bolj bogatih mest, kot je Murska Sobota, to so ulice, ki so z rastjo blagovnih centrov in pa torej blagovnih centrov v okolici mest začele počasi umirati na obroke. In sedaj je težko pričakovati, da bomo mi za arhitektonsko ureditvijo naredili bum in tako je zapolnili vse prostore. Je pa to proces, ki se zelo dobro odvija. In mi imamo sedaj dva mala podjetnika, ki sta torej eden je že odprl novo dejavnost, eden pripravlja otvoritev nove dejavnosti, pripravlja se tudi kavarnica v šopingu in počasi raste interes novi investitor v trgovina v blagovnici, nove vsebine na blagovnici, torej v prvem nadstropju. Skratka, prav čuti se, kako se počasi interes za ponovno vračanje v center mesta zvišuje in to čutimo tudi na občini, ko spremljamo različne investicije zasebnih investitorjev v samem mestu. Sem pa prepričan, da ko bo zaživel trgovski center Mercator za vso svojo infrastrukturo, ko bodo naseljeni bloki na Kocljevi in pred avtobusno postajo, pa še kak mogoče kje, da bo koncentracija ljudi v mestu taka, kot si jo želimo, da bo mesto živo. Mi na občini pa moramo poskrbeti za nekaj. Prvič, da pomagamo podjetnikom, zato da v teh težkih časih preživijo in živijo. Drugič pa, da damo za vsebino, kulturno, športno, umetniško, vsebino življenje na svoj način. Ker takrat bomo tudi ljudi pritegnali v center mesta. To je zahtevna naloga, kot rečem, ne samo mestne občine, tudi naše, recimo, to sem že nekajkrat povedal, pobratenega mesta Ingolstadt, ki je bogato mesto, z nekaj desetkrat več proračuna, kot ima mestna občina, pa so pred enakimi izzivi kot mi. Čeprav je načeloma za kulturni in pa razno razni drugi program predvsem zadolžen Zavod za kulturo, turizem in šport, pa vendarle vprašanje za vas, bi si upali napovedati kakršne koli dogodke že zdaj to poletje na Slovenski ulici oziroma v središču Murske Sobote, morda tudi zaradi tega optimizma, ki ga nekako vsi čutimo zaradi sprostitev ukrepov? Mislim, da je to vprašanje za milijon dolarjev, kot se tema reče, in da odgovor na to vprašanje nima nihče. Si pa lahko samo želimo in pripravljeni smo. Mi smo
celoti program prireditev za letošnje leto že pripravili. In prireditve bodo resnično lepe, kulturno bogate, atraktivne za mlade, za stare, za vse, torej starostne skupine. Čakamo samo zeleno luč vlade, ki reče lahko zdaj. In pripravljeni smo, mi imamo v bistvu tudi dogovore z izvajalci, da vkolikor bo to dovoljeno, to naredimo. Tako da, takoj ko bo zelena luč, smo mi z prireditvami od zunaj. Če se bo več dogajalo na Slovenski ulici, bo potrebna tudi še kakšna dodatna infrastruktura. Med drugim občina načrtuje vzpostavitev novega javnega WC-ja. Ja, to je sedaj pa, če temu tako rečem, mantra, ki jo bijemo v zadnjih dneh na mestni občini. Potreba je po javnih sanitarijah v vsakem mestu, posebej v centru mesta. Mi ene sanitarije imamo na tržnici, želimo enostavno umestiti v ta sorazmerno ozek prostor objekt, ki je nujno potreben. Ta objekt mora biti v prvi vrsti arhitektonsko primerno umeščen, mora biti čist, vzdrževan in potem jaz mislim, da tudi ne bo toliko problema, kam bomo to umestili. Mi smo se odločili najprej, da bo ta prostor med šopingom v neposrednji bližini šopinga v ozadju za Slovensko ulico. Tam je kar prišlo do nekaj pritožb, do nekaj pomislekov. Upoštevali smo to in smo to ustavili in zdaj iščemo boljše lokacije. Imamo jih že v mislih, kje bi lahko bile. Pogovarjamo se z lastniki zemljišč. Do takrat, ko pa to javne sanitarije ne bodo zaključene, bomo pa ob prireditvah postavili primerne sanitarije, tako da ne bo težav, ki so se v preteklosti pojavljale. Predvsem pa je treba imeti v mislih javne sanitarije za invalide, za tiste osebe, bistvo, ki so gibalno ovirane in ne morejo pravzaprav preko stopnišč in tako dalje, da opravi to potrebo. Morda se dotakniva še ena izmed investicij, ki je bila v prejšnjih letih finančno precej obsežna, ampak očitno že kaže rezultate. Parkirišča ob Expanu in Soboškem jezeru so precej polna v zadnjih dneh. Res je, Expanu se je dobro prijel in Expanu odpira svoje vrata tudi v tem predstavitvenem delu, multimedijskem delu. Terasa je že polna in veliko ljudi, kot ste ugotavljali, obiskuje to točko, ki se je prijela. Seveda je pa to prvi korak v dvoletnem delu Expana. Nas čaka še veliko, veliko dela in sicer gre za vsebine, ki se bodo dogajale na samem jezeru, ob jezeru, ki morajo biti seveda varne vsebine, varne za turiste, za obiskovalce. In gre za vsebine, bistvo, ki bodo tudi razvijale območje jezera v nadaljevanju. Pogovarjamo se z vsemi, ki so tako ali drugače povezani z Soboškim jezerom in moramo se pogovarjati, ker imajo vsi na nek način svoje interese. Od jadralcev do veslačev, do ribičev, do naravovarstvenikov in ta dialog poteka dobro, moram odkrito povedati. Naprimer, veslači, zato imamo že izpolnjeno prijavo na Fundacijo za šport, za sofinanciranje, želijo stezo za veslanje, kjer bi lahko izvajali mednarodna tekmovanja, ker ti dolžina jezera to omogoča. Potem naletijo na to ribiči, ki seveda imajo spet svoje želje in kot rečeno, usklajevanje teh akterjev je precejšen zalogaj, ampak glede na to, kaj je Expanu v teh dveh letih, ne glede na koronakrizo, pokazal, se je ponovno dokazalo, da je bila odločitev dobra, da je denar, ki je bil naložen, odlično zaradi tega, ker daje sinergijske učinke, ker mi od tam pošiljamo in informiramo turiste za celotno regijo. Počasi prihaja to v zavest ljudi, kolikšen učinek te sinergije pa ima regije na področju turizma, pa lahko samo ugibamo, po mojem, zelo velik. In zato je treba nadaljevati, razvijati
tako in podobne zgodbe, ne samo v Murski Soboti, tudi v celotni regiji, zgodbe, ki štrlijo ven, kajti take destinacije so obiskane. In prepričan sem, to je lansko leto bilo dokazano, da bo Pomurje kot destinacija za turiste izjemno, izjemno dobra in da se bo razvijala in da je to pravzaprav šansa, kjer se lahko regija tudi gospodarsko ukrepi. Že na začetku najnega pogovora ste omenili nekako program prireditev in dogajanja ob prazniku dela, morda še ob koncu tega pogovora čestitka vsem gledalkam in gledalcem. Seveda, praznik dela je izjemno pomemben praznik in ne bomo pustili, da se nam ga vzame, kajti pravice delavcev so v tej družbi, ki hiti za kapitalom, kršene tako kot še nikoli in pomembno, da opozarjamo tudi lokalni politiki na to in da vzdržujemo te običaje, postavljanje mlaja, budnica na 1. maj, ki to ozavešča ljudi, tudi tiste mlade, ki mogoče sprašuje, zakaj pa to je, a ne? Ampak vseeno bi, če si mi dovolite, čestito nogometašem Mure, ki so v nedeljo premagali Olimpijo 3-0, tudi to daje optimizem našim ljudem, vsej po odzivu sodeč in jaz si samo želim, da bomo tudi na štadionu lahko povabili gledalke in gledalce, ki bodo uživali v nogometnih tekmah. Za zaključek pa ja, spoštovane občanke in občani, iskreno čestitamo 1. maju prazniku dela in vam zagotavljam, da imamo sodelavci, sodelavkami pripravljen program za letošnjo poletje, takoj, ko bo to mogoče in sem optimist, tako, da bo letošnjo poletje optimistično, polno športa, polno kulture in polno optimizma v našem mestu. Naj bo to primeren zaključek na enega tokratnega pogovora. Gospod župan, najlepša hvala za obisko v našem studiju. Hvala tudi vam. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Nasvidenje.